čaj še počakava, da se naredi, pa vam bom natočil. Ampak hvala vam, ker ste se odzvali. A to blizu mora biti? Bolj blizu, ko je, boljši zvok je. Okay. Hvala vam za čas. Ni problem. Sem že kar nekaj vaših podcastov poslušala. Mi je zelo všeč, hvala. Zaradi tega, ker imava veliko voženj, ker sva Šamonik, Kranj in to so po 8 ur in pa vedno kaj poslušava, ne? V avtu, ne? Je fajn. Ja, v avtu, slike ni. Tako da, kaj je zdaj? Je tako lepotiča, tako mi je zanimiv ta širina in tako vse. Vse, kar pade. Kar pride. In tako ste tudi vi meni nekako padali. Lej. Sem bil lani prvič v Nepalu. A res? Ja. Kje pa? Pokhara. Aha, krasno. In mi je zelo blizu postal ta država, pa nasploh, narava, pa te gore. Tako da nekako sem pol na vas naletel, sicer to ni moje področje, ampak sem rekel, to me pa res zanima, takšno življenje. To me sploh zanima, kako bo izgledal tale pogovor. Mene tudi, Vi ste ena izmed 9 otrok bila. A je to res? Ja, seveda. 10. Seveda. 9 sem. 9 ste. 10 nas je pa bilo, A mi malo v tem poveste, kako je to? Absolutno, z veseljem. Čisto vsega ne povem, so stvari. Bom pa. Ne, hočem reči, da se mi zdi, da manjka imaš skrivnosti ali pa stvari, ki jih ne moš povedati, bolj si svoboden, ampak vsak človek jih nekaj ima. Sploh tako javno, je drugače. Ampak te stvari so absolutno meni blizu, da jih povem. Kako pa je bilo, mi poveste, odraščati v tako veliki družini? Težko. Težko zaradi tega, ker a bom pa še enkrat ponovila to? Se mi dva že kar snemava. Tako, okej. Ni v redu, nič posebnega. Zato, da vem, koliko povedati. Težko je bilo zaradi tega, ker mi je tudi oče umrl, ko sem bila 8 let stara. In smo pravzaprav ostali otroci, vsi še šolo obvezni, oziroma eden je že bil na fakulteti takrat. In to je seveda pomenilo za mamo, za celo družino velika težava se v bistvu preživeti v tem času. In to je pa pomenilo, da smo začeli vsi delati za vse. In v tem primarni družini pravzaprav jaz vedno vidim podlago za vse ostalo, kar mi je bilo dano narediti v življenju in kakor živim tudi danes. Mislite, kakšne vrednote ali stvari, lekcije? Pa tudi te navade. Zdaj sem že v tistem obdobju, ko so mi pregovori blizu, ker vmes so obdobja, ko si rečeš, pa kaj to stari ljudje delajo, pa razmišljajo, ampak vidim, koliko v resnici je v teh pregovorih pravzaprav modrosti. Pa resnice. In resnice, absolutno. In recimo navada je železna srajca. Na to sem pravzaprav najprej mislila prej, ko sem rekla, da mi je ta življenje v primarni družini, ko smo res morali delati za to, da smo preživeli in da smo se izšolali tudi, da mi je dal te vrednote oziroma te navade, ki so mi potem prišle prav tudi v alpinizmu in Himalaji in nasplošno. A je to neka navada ali pa tendenca, da trdo delaš, pa greš čez težke stvari? V bistvu na 2 ravneh se je gradila ta moja osebnost pravzaprav na čist fizični, ker da smo preživeli, se je mama zaposlila v časopisnem podjetju Delo in je za raznašanje časopisov, ampak glede na to, da je imela krčne žile in vse težave z nogami, smo to prevzeli otroci. In tako sem jaz že recimo od 5. razreda naprej, 5. razred, to je starost, takrat smo 7 letom začeli osnovno šolo, torej 12 let, 13 let stara, sem začela raznašati časopise. To je pomenilo
150 časopisov pred šolo oddati tistim, ki so naročniki. Koliko zjutraj je to bilo? Ob 5. Ja. Ker šola se je začela takrat ob 7, tudi potem srednja, v gimnaziji v Kranju, ki mi je usojena za celo življenje. Se tudi danes začne pouk od 6:50. To je pomenilo pač vstajanje ob 5, ja. In kaj sem od tega dobila? Torej fizično, jaz sem mogla pač to narediti in na nek način sem dobila eno tako osnovno, bazično fizično sposobnost. Si mislim. To je ena stvar. Druga stvar je pa bila narediti stvar do konca. Jaz se nisem mogla pri 100. časopisu odločiti, zdaj pa dosti se mi ne da več, ne bom več raznašala tistih 50, ki jih imam tukaj še v torbi, bodo pa jutri dobili. To je bilo nemogoče. Torej, stvar je bilo treba vedno speljati do konca. So neka odgovornost tudi, ne? Odgovornost, vztrajnost. Ja. Ja, to. Ampak to, da je 10 vas, to je neka taka posebna dinamika verjetno v hiši, Res, toliko je ljudi, to je že skoraj neko pleme, tako malo, Mi smo 3, Ja. pa to je redko do nas. Ja. To, da vas je pa 10, Kakšno pleme smo šele zdaj? Ko smo se še razmnožili. Ja. Pač to je bilo res posebno življenje. Verjetno ni bilo čisto tipično, ker vendarle je to veliko otrok, tudi za tisti čas. Živeli smo pač v hiši, kjer smo pa dobili po vojni eno zgornje nadstropje, pač družino. To je bilo sicer v času, ko sta imela mama, oče in mama manj otrok, ampak pa smo prihajali še drugi, ostali smo pa še vedno pravzaprav v enem nadstropju. In to je pomenilo, da smo živeli pravzaprav v parih prostorih vsi, kar je pomenilo tudi, da nas je bilo več v sobi. In res smo živeli v revščini, pokriti smo bili z plašči, ker za odeje pač takrat ni bilo denarja, ni bilo možnosti. Nekaj časa, potem so se stvari izboljševale, tudi zato, ker smo vsi delali vse. Torej, otroci smo delali povsod, kjer so nas rabili, v okolici, pač te čist osnovne dejavnosti, pospravljanje stanovanj ali pa take stvari, kot se delajo pravzaprav tudi danes. Ampak imela sem res izjemno mamo, Oče mi je pač zelo hitro umrl, tudi zgodba z njim ima svoje korenine za mene, ampak mama recimo izhaja iz družine, ki je bila zelo podjetna, bi lahko rekla, in tudi ona je nosila to v sebi in večkrat nam je kasneje, ko smo bili že odrasli in smo imeli svoje družine, razlagala, kako je takrat razmišljala. Rekla je, da si je želela, da nas spravi do kruha, kot so takrat rekli, ampak tako, da bomo, kot je rekla, nekaj postali, torej, da bomo doštudirali. In je dejansko večina od nas naredila fakulteto, Ker je bilo, če pogledam nazaj, res njeno izjemno dejanje, ker večje dediščine nam ne bi mogla dati. Zakaj? Ja. Zato, ker je imela visoko vrednoto to, da se človek izšola, pa da to vodi v boljše življenje. Ja, ona je želela, da mi živimo pač, da iz tega okolja, iz te revščine, v kateri smo dejansko bili na začetku, da se iz tega izvijemo, in ona ni prišla iz revščine v to stanje, Ona je prišla iz večje kmečke družine, iz okolja, kjer ni bilo pomanjkanja, in tudi zelo lepe odnose so imeli. In ona je, to se mi zdi, vgradila tudi v nas otroke, ker njena mantra je bila, imejte se radi in pomagajte drug drugemu.
Torej 2 taki vrednoti, ki jih še danes ohranjamo. 8 nas je še živih in tako. Tako da ja, malo sem zgubila se zdaj. Ne, sej, za mamo sem hotel vprašati, sej jaz tudi sproti, kar mi pade na pamet, ne, tako da ni nekih pravil. Ja, se vem, da ne. Ampak za mamo sem hotel vprašati, kako mislite, da je človek sposoben, ne, takih stvari, take stvari narediti, ne, čez take izzive iti, ne. Njej je zagotovo in absolutno tudi iz njenih besed pomagala vera. Ona je bila globoko verna ženska in tukaj je črpala moč. To je vedno rekla, kasneje. Umrla je pri 92 letih. In vedno, kadar je bila na robu obupa, je iskala moč v tem, v Bogu, no. To je vedno njo vleklo naprej, ampak to je, ko zdaj gledam, seveda iz svojih let nazaj, in o njej veliko tudi razmišljam, je to bila tista preprosta vera, ko brez vprašanj, ki jih imam jaz, recimo zdaj, a ne, ali pa razlag, ali pa razumevanj, ampak enostavno tisto brezmejna odločnost, ali pa vera v nekaj, kar ji pomaga v življenju. In ji dejansko je. Neko zaupanje mogoče v to, Ja, absolutno. kar Saj je. Vera je obstaja v resničnosti, v katero upamo, in zagotovilo stvari, ki jih še ne vidimo. To je pač en citat, ki razlaga to vse. Torej tudi zaupanje in pa pač vero v nekaj božjega, dobrega in tako. Ja, se jaz to slišim kot tako zaupanje brez dokazov, a ne. Se pravi, da človek ne rabi dokaze za vero, a ne, ampak je samo po sebi zaupanje prisotno, a ne, v življenje, v prihodnost, v Boga, če že, a ne, v to, kar je. Ja, Da bo dobro za nas to, kar se dogaja na dolgi rok, a ne. Ja. In včasih tudi proti upanju, a ne. To se pravi, ko se dogajajo stvari, ki ne podpirajo te vere, ne. Ko ti pač umre mož, oče številnih otrok, to gotovo ni nekaj najlepšega, kar se ti v življenju zgodi, pa kljub temu ohraniš neko upanje, zaupanje. V obstoj resničnosti, ki je ne vidiš. Ja. A tega dogodka se spomnite, pa kako je na mamo to vplivalo? Zelo dobro se spomnim. Zanimivo je, da kljub temu, da nas je bilo 10, se je vendarle zgodilo, da sta si oče in mama izbrala enega izmed nas, ki smo bili mogoče bolj povezani z njimi, a ne. In mene je recimo oče izbral, a ne. Jaz sem bila za njega res ljubljenka. Sicer, ko sem jaz se zavedala tam pri 7, 8 letih res sama sebe, je bilo tako, da so starejši že odhajala, ne. Ker najstarejši je 14 let starejši od mene, in je pač že bil čez 20 let, tako da v bistvu s temi najstarejšimi pa prvih 7 otrok v naši družini je bilo 6 fantov pa 1 punca. Tako da jaz skoraj vedno rečem, starejši so bili bratje, čeprav je bila vmes moja sestra Lojzka. Ampak tako da se bolj spomnim te dinamike v družini, ko smo bili zadnji otroci skupaj s starši. In jaz sem bila ljubljenka od svojega očeta, mene je imel izredno rad. Mogoče zato, ker sem bila res najbolj trmasta po mojem v družini. In jemal me je sabo, kamorkoli je šel. On je bil zaposlen kot v Živila Kranj, to je bila firma, pač trgovska firma, in takrat so se stvari, če so se nakupovale v večjih količinah, potem raznašale ali pa odvažale naokrog na kolesih, na triciklih, in tako službo je imel moj oče.
In dostikrat je kar mene sabo vzel, ne. A, Poleg vsega, kar je moral peljati k stranki, je pol naložil še mene in je, vzpostavil potem, sva imela neko posebno vez, tako da ko je umrl, a ne, je, sem bila celo zadnjo noč pri njemu, a ne, ker mi smo spali pač v zakonski postelji, smo spali 4, a ne. In, to me je seveda zelo prizadelo takrat, ja. Predvsem zato, ker je pač enkrat je še bil, pol ga pa ni bilo več, a ne, ker kot otrok si to zelo težko razlagaš, a ne, tiste bolezni, imel je sicer raka, a ne, saj zdravil se je, dolgo časa, ampak vseeno šokira. nikoli kot otrok ne razmišljaš, zdaj bo pa kar umrl. Pač šel je in ga ni bilo. In jaz nisem imela tiste najmočnejše zaslombe, ki je bila vedno sama po sebi umevna, a ne. In, zdi se mi, da ko zdaj gledam nazaj, da sem takrat potem to bolečino, žalost ali pa to izkušnjo potisnila, a ne, pod preprogo ali pa v, pač podzavest, da o tem nisem kaj dosti razmišljala in, se nisem hotela teh dogodkov veliko spominjati. Ampak to je za sabo prineslo, se mi zdi tudi, da si marsičesa nisem pol, kar je bilo neprijetno, zapomnila, ampak je šlo mimo, a ne. A vas je kdaj to spet srečalo pol? Recimo, ko človek potisne stvari, a ne, jih potisne samo za nekaj časa lahko, ne, in potem pridejo nazaj. Ja, to so pa gore odigrale izjemno pomembno vlogo. Izjemno pomembno. Ampak ne takoj. V bistvu, ali pa takoj, pa se seveda tega človek ne zaveda, ker ta, proces osvobajanja, bi lahko temu rekla, a ne, traja, se mi zdi, če gledam svoje življenje nazaj, tudi nezavedno, a ne. Zdaj, pri teh letih, kjer sem, torej naslednje leto bom 70, a ne, kar je že kar nekaj desetletij, ko gledam nazaj in tudi vidim, da so gor tiste, ki so me, pravzaprav, vrnile v, življenjsko radost, a ne, ki je takrat, se izgubila. Še posebej pa potem kasneje, ko je tudi sestra umrla v gorah, a ne, ker se je kar nekaj takih stvari zgodilo v življenju, ki, pustijo bolečine, pustijo posledice, a ne, na tak ali drugačen način. In, tista radost, ki sem jo jaz doživela v gorah, pa predvsem pa tudi to, da sem lahko tam izživela svoje darove, ker, dejansko sem dobro plezala in to, ti uspehi, ki so prišli in, ta, lepota, ki je v gorah in radost, ki te ob tem navdaja, zdaj vem, ne takrat, zdaj razmišljam, da je to tisto, kar napaja druge ravni življenja, ne samo to, kar vidimo, to fizično življenje, ampak še dušo tako ali tako, a ne, ker lepota je pač, stvar zavesti, občutja, čustev in tudi duha, kot vem zdaj. Se pravi, proces zdravljenja se je začel takoj, ampak nekje v ozadju, ne, če sem prav razumel. Ja, v ozadju. Kako so vas gore potegnili na začetku? Kakšen je bil to občutek? Zato, ker mogoče tako, ne, sej to posluša veliko različnih ljudi, a ne. Pa večina ni alpinistov ali pa se ne ukvarja z gorami, ampak se mi zdi, da so, tudi jaz se ne, a ne, pa me ne vleče, recimo, ampak, vzporednice so zelo zanimive, a ne. Ko človek nekam ga pokliče nekaj, ne. Ta klic začeten, a ne. To imamo vsi, po moje. Jaz sem čisto srečna, da niso vsi navdušeni nad gorami, ker je že zdaj taka gneča. Gneča, ja. Tudi na Everest je gneča, ne. Tudi na Everest, seveda. Ampak, se mi zdi, da, ni treba za to hoditi v gore. Vsak ima, tako kot ste rekel, svojo pot. V to sem zdaj prepričana, ne. In se mi zdi, da je res največja sreča, čeprav ta izraz tako nerada uporabljam, ampak ne vem točno, kaj je sreča, ne, mislim, kako si jo človek predstavlja, ampak tisto zadovoljstvo pa življenjski optimizem pa,
radost življenja, no, res, da pride takrat, ko najdeš tisto pot, za kar imaš svoje darove, no, kar imaš v sebi, ne. Zdaj, to, kar zdaj ljudje poslušajo, imajo svoja razmišljanja o tem, kaj imajo v sebi, pa kaj je podlaga tega, kar imajo v sebi. Jaz se pač tukaj govorimo samo o sami sebi in o svojih izkušnjah, verjamem pa, in tudi jaz sem vzporednice videla kje drugje, ko sem to rabila, ne. Tako da, ja, pač to so take stvari. Jaz sem zares spoznala ali pa še dokončno mogoče doumela ta proces življenja, ki ga, ko greš po neki poti in ti omogoča, da se pravzaprav osvobodiš tistih brazgotin mladosti ali pa težav, ali pa tistih zamer in ki so v podzavesti generator obnašanja v sedanjosti, a ne. To sem pravzaprav čisto zares doumela in skoraj katarzično na najini poti, ko sva šla z Andrejem prečat Nepal. Pred zdaj dobri 2 leti je tega nazaj. In ta pot skozi Nepal je bil čas premisleka ali pa čas vračanja v zgodovino. To je bilo pa 88 dni. 88 dni. Ja. Od tega je bilo pač 9 dni počitka, ostalo je bila pa hoja, in to celodnevna hoja z Andrejem, z možem. In ne moreš biti 88 dni skupaj samo z njim. Skoraj več si sam. Hodiš pač po deželi. Tišini hodiš verjetno večino časa. V zvokih narave. Ja. V okolju, ki prodre v človeka, in mislim, da je to medij, v katerem se bolj odpre duh, duša, pač karkoli imamo v sebi, in kjer se zavest razširi in začneš razmišljati o stvarih, ki jih sicer nikoli v tej naglici vsakodnevnega življenja ne bi. In tudi, ker sva začela že prej z zgodovino, ne, se tudi vračaš v neke dogodke v preteklost, za katere pravzaprav misliš, da si z njimi že opravil, ampak nisi, a ne. Tudi do smrti mogoče očeta, ki sva ga prej omenila, še bolj do smrti sestre, ki je bila pač res en tak preizkus za mene, za Andreja, za celo družino, in tudi vse ostale, a ne, stvari, smrti tudi v gorah, ki so, sploh v alpinizmu, a ne. Ko se začnejo postavljati te stvari, je pravzaprav eno tako pravo okolje, no, in pravo z oddaljenostjo pravzaprav vidiš več, a ne, in razumeš več in vrednotaš drugače, a ne. Ker takrat, ko se smrt zgodi, si prizadet. Vsak človek je v vsaki smrti prizadet. Še bolj ob smrti svojega najbližjega ali ob smrti nekoga, ki se ukvarja s to stvarjo, kot se ti ukvarjaš. In vsak jo rešuje na svoj način. In tukaj na tej poti se mi zdi, da sem pravzaprav ugotovila, da je vse prav, da je vse tisti čas, mislim prav, ne, tudi to se zdaj lahko zelo različno razume. Na svojemu mestu? Ja, oziroma, da je pravzaprav človeško življenje pač je, kakršno je, ima dolžino, kakršno ima, ampak da je tista dolžina, ki jo živi, pravzaprav kriterij za to je bilo življenje bogato ali pa dobro zaključeno, ali ne. Zaključek je pa vedno težak. In potem pač vidiš, da ja, se pomiriš s tem, da je človek prišel do svojega konca na način, kakršen je bil. Vedno tudi iščeš, jaz kot recimo alpinist, razloge, zakaj je človek umrl, ali pa predvsem za plezalce, a ne, kaj se je zgodilo, zakaj je nesreča bila, in potem poskušaš vgraditi v sebe pač
opozorilo ali ne vem kaj, da tega pač ne bi ponovil, ne. In čeprav razumem ta pot, a ne, ko sta vidva šla čez Nepal, je bila nek tak katarzična, ste rekli? Ja. Ker ste na življenje nazaj pa na dogodke drugače pogledali, ali kaj? Z nekim smislom. Recimo, to je, ja, v tem smislu, recimo, ko greš po tej poti, v tej vznožju gora, na katerih si celo stal na vrhu. Everest je pač vedno najbolj izpostavljen in tako. In v času takih odprav, ki trajajo 3 mesece, ko si na majhnem prostoru, kot je bazni tabor, z majhnim številom ljudi, ko imaš skromno izbiro hrane, skromno izbiro sogovornikov, bivališče, šotor na ledeniku in tako naprej. Torej, ekstremne razmere. Zelo velike omejitve, ne? Ogromno omejitev tega udobja, ki ga sicer živimo. Takrat pride do enih takih zanimivih situacij, tudi do kakšnih zamer, zaradi kakšnih nepomembnih stvari, in to vidiš zdaj. A ne? Takrat se ti zdijo, kaj mi ta naredil, zakaj ni šel takrat eden, zakaj ni šel drugi in tako naprej. Sploh, če se je zapletlo zaradi napredovanja na hribu in tako naprej. To so take stvari, ki takrat se ne razrešijo, ker ni časa, ker je drugo okolje, ampak zarežejo globoko v teh ekstremnih okoljih, a ne. In potem z njimi živiš, nezavedno, a ne. So In not zdaj shranjeni. gledam tukaj, ko grem mimo Everesta pri 66 letih, ne vem, nek dogodek, zakaj, ne vem, sploh ni pomembno, pač nekaj, kar mi je takrat povzročilo bolečino, in vem, ko gledam ta Everest, se jaz tega spomnim. In še vedno me zbode pri srcu, a ne. Torej ni še bilo razrešeno. In pol si tako gledam na tem potovanju in si rečem, kaj pa je zares bilo? Osvetlimo mogoče z večjo počasnostjo, z večjo zavestjo, še vse drugo, kar se je okrog dogajalo, in začnem to videti kot čist majčken problem oziroma nepotrebno zamero, ki se je pač odstranila. Ker zdaj lahko z vami govorim tako o njej, brez zbodljaja pri srcu, ne. Takih stvari je veliko, ne samo pač tukaj sem izpostavila bazni tabor Everest. Bazni tabori so tako ali tako ene male duhovne vaje, bi lahko rekel, a ne. Posebne razsežnosti se tam odpirajo, ampak tudi ostalo, a ne, tudi ostalo, ko hodiš ure in ure sam, včasih ne razmišljaš nič, včasih te recimo samo eno srečanje vzpodbudi, da začneš razmišljati o družinskih razmerah, a ne. Ker vem, kot otrok sem bila zelo trmasta in nikoli posebno vesela te situacije, v kateri smo bili. En kup je bilo pritoževanja in nimam tega, 3 obleke v omari in to in to. Pomanjkanje, ja, in recimo se mi je zgodilo na tej poti, da sva naletela na eno družino, zdajle, ko govoriva, jo vidim pred sabo, starša sta odhajala na eno skromno njivo, ki so imeli tam v bližini, doma so ostali 14-letnica, krasna lepotica, danes bi šla na izbor za miss lahko, res lepa deklica, mislim, danes. In je pač bila zadolžena, kot sva razumela, za varstvo 3 mlajših fantov. Najmlajši je bil star komaj 2 leti. Iz oči jim je gledala lakota. Prav tako, in tudi hiša, ob kateri smo šli in kjer smo se ustavili, ker tam se življenje dogaja zunaj na dvorišču in na cesti, a ne.
In v oblačila, v katere so bili napravljeni, vse je bilo ubogo. In mene je to predstavilo v moje čase. A ne? In jaz sem tako podoživljala tisti čas po očetovi smrti, recimo, ko je umrl, in to je bilo novembra. In potem je decembra prišla ena profesorica iz srednje ekonomske šole, se to opisujem tudi v knjigi, ki sva jo napisala o tem, prav to, kar zdaj govorim. In je vsakmu od nas, 10 otrok, prinesla 20 dekagramsko čokolado za novo leto in za božič in za Miklavža, pač vse v enem. Jaz jo še zdaj vidim. 20 dek čokolade, ovite v rdeč ovitek, spredaj svečka z zeleno vejico. Takrat ni bilo prav velike izbire. In vsak od nas, 10 otrok, je imel svojo čokolado. To je bilo za nas, ko bi se nam odprla nebesa. A ne? Vedno, če smo karkoli dobili, smo mi delili. Vedno. Ni dobil vsak svoje stvari. Ja. Prej je meni zmanjka, kot da ne bi dala nekomu, enemu bratu ali sestri. Obilje vas je srečalo, ne, takrat? Takrat, ja, ampak to je bila čokolada 20 dek. In zdaj jaz gledam te otroke, in zdaj sem jaz na drugi strani. Jaz imam za njih vsega v izobilju. Za te mlade ljudi sem bila jaz neka bogatašinja, ki sem prišla iz Evrope in imam vsega izobilju, in tiste lačne oči gledajo in čakajo, a bodo kaj dobili ali ne. Jaz sem vedno kupovala piškote in take zavitke imajo, take se majhne, ne, in seveda vse, kar sem imela, sem jim dala. Imela sem pa zares še ene čokoladke, ki sem jih kupila, ene čokoladne tortice sem jih kupila v eni vasi, ki sva jih redko v Nepalu v tem času dobila. Zelo skromno sva tudi midva živela. Ti ljudje, ti otroci niso vedeli, da midva živiva skoraj da oddalj bata, tiste njihove osnovne hrane, brez vsakega izobilja. Ampak ne, v primerjavi z njim se ne smem primerjati, ampak hočem reči, tisti kupček čokoladnih tortic sem pa hranila nekje na dnu nahrbtnika, zase in za nosače. Dala sem jim tisto, kar sem imela v zgornjem delu, čisto srečni so bili, a ne. Res, tako, in tako sem podoživljala in sem pravzaprav doumela, kako prvič na tej poti, kako malo je treba, kako se želje zmanjšujejo, ko prideš nazaj. Ko ne hrepeniš več, ne vem, da imaš ekstremno veliko materialnih stvari, a ne. Ampak se reducirajo na tisto najosnovnejše, predvsem pa vlagajo pa v odnose, a ne. No, ampak hotela sem, ker sem že tiste čokoladne tortice omenila, povedati, da smo šli kmalu v naslednji hiši pa na čaj, dučča rečejo, čaj z mlekom v Nepalu, in nisem še dobro odpila požirka, ko so se že vsi pojavili tam pri vratih spet, pa še ene dva sosedava, brez piškotov, vse so že pojedali in spet tako čakali s tistimi velikimi očmi, a bo še kaj. In je seveda bilo. Tako da, ja. No, take stvari, a ne, se na takih poteh, to se mi zdi vrednost takih odmikov, no. Mi lahko še kakšno poveste zgodbo iz tega? Verjamem, da je 88 dni veliko se zgodilo, duhovno, psihično. Ja, tudi z Andrejo sva imela pač tudi kakšne, a ne, pogovore, Koliko časa sta poročena že? Zdaj moram pa zračunati. Torej 79. sva se poročila, 46 let. Ja. Tisto obdobje, ko se je sestra ubila v gorah, je bilo za naju zelo težko, ampak verjetno odločujoče, da sva zdaj 46 let skupaj. Aha, dajte mi malo več povedati.
Ja, torej Barbara je bila moja soplezalka. Jaz nisem začela z Andrejem plezati, a ne. Andrej, ko sem jaz prišla na alpinistični odsek, je bil že uveljavljen alpinist, čeprav pogosto obiskovalec v moji družini, ker je tudi moj brat Tone, bil alpinist, od nejca soplezalec za Plotnika, ne, in pri nas je bila ta dinamika plezalna zelo pogosta, ker saj, že prej, ko sem začela govoriti o družini, a veste, če je 10 otrok, mama absolutno nima časa nadzora. In mi smo zaradi tega bili na nek način zelo svobodni, a ne. Pač vedeli smo to pa to pa to pa to moraš narediti, to pa to pa to je treba, v šoli moraš biti pozitiven, kot je vedno rekla, šolo naredi, pa vsako nedeljo, ko imaš, to jaz hočem. No, to je bilo recimo tudi zanimivo, kako je moja mama, preprosta ženska, zajela s to zahtevo dve pomembni področji življenja, ne. Šolo naredi, torej ni šans, da bi bile slabe ocene. To je zagotovitev neke izobrazbe, nekega materialnega ugodja oziroma življenja, fizično zagotovljeno bivanje in pojdi vsako nedeljo k maši, a ne, kar je meni takrat ni pomenilo nič. Nič. No, tako okolje je bilo, ko sem jaz začela plezati, veliko sva bile kot ženske. Da ste bili otroci neke minimalne standarde, ste mogli doseči, oziroma mama je to želela, potem ste bili pa prepuščeni, pa svobodni. Ja, v tem smislu, da smo recimo, če smo se zmenili, jaz jutri ne vem, sem se sestro zmenila, a boš ti jutri nesla časopise, da grem jaz lahko v hribe, a ne. Jaz sem mogla sama poskrbeti za to, da bi bilo delo opravljeno, tisto, kar je moralo biti, a ne. Ampak nekako je bilo tudi vgrajeno v nas vse preko mame zaupanje, da bomo delali dobro, da bomo šli v smer iz nekega razvoja dobrega vseb, ne v neko slabo družbo, ali pa ni bilo to vseeno. Toliko spremljanja je zagotovo bilo, s kom se družiš, kako tečejo te naše osnovne poti, ampak v naših odločitvah, kaj v tem okolju delati, smo bili pa dosti svobodni, a ne. Ker ni mogla skrbeti za vse, da je vse oprala, skuhala in tako to je. Ja, to je bilo. No, in mi, da z Barbaro zadnji dve, Barbara je bila 10, jaz 9, sva se poklopile v več ozirih, obe sva dobro plezale, postali sva ne samo sestre, ampak tudi prijateljice, a ne. Ker ni nujno, da je ta odnos vedno prisoten v družinah no, pa sem jaz spoznala Andreja in se z njim poročila in takoj po enem letu sva imela prvega otroka, to je bila Katarina, kar je seveda spet pomenilo velik preobrat v odnosu do gora, a ne, do mene kot mati, a ne, kot mami, ki dobi otroka, pač je to na nek način spet spremenilo, kam, kako in kdaj. No, ampak vendar, misel na to, da ne bi nadaljevala, je bila tisti trenutek, ko zdaj govorim, ni bila prisotna. Ampak potem je pa, ko je bila Katarina stara 1 mesec, je šel Andrej plezati z mojo sestro Barbaro, plezala sta v Šitah nad Tamarjem, eno novo smer in je Barbara padla. Tako nesrečno pač, da je umrla na vrvi, a ne. Torej na vrvi mojega moža, sveže poročenega, z majhnim otrokom v veliki družini. 9 bratov pa sester, a ne. To je bila zelo taka težka situacija. In tukaj je spet moja mama odigrala neverjetno vlogo, a ne. Ona je zelo težko prebolela, sploh ne vem, če je kdaj prebolela smrt, ker tako, kot si je oče izbral mene, je bila Barbara pri njej, a ne. In stara je bila 21 let. In to je bilo zanjo res in za vse. Vendar s to, kar sem že prej omenila, njeno popolno zaupanje in vero, da je še življenje po smrti in da
ima še tako veliko družino, s katero se mora ukvarjati, in v njej je bila ta, ne vem, kakšna korenina, da se moramo imeti radi med sabo, ne. Je prevagalo tisto, da žalost ni šla v smer za mir. Res ne. Ker nobeden od mojih bratov in sester nikoli mojemu možu ni očital, zakaj sta šla tja, zakaj je bilo tako, pa zakaj tako, ker se vedno ob nesrečah pač lahko zgodi. Kaj pa on sam? Ja, Andrej je izjemen človek, no, res, on je. Jaz sem res zelo srečna, da sem ga srečala, da sva se našla, pravzaprav lahko rečem, da je tudi on mene srečal, seveda, ne. In on je imel ima eno tako preprosto resnico v sebi, ki vedno zmaga, tudi če je še tako kruta, a ne. In on je vedel, da je takrat naredil vse, da je takrat naredil maksimalno, kar je bilo mogoče, pa tega ni mogel preprečiti, in si je s tem pravzaprav olajšal svoje življenje in nikoli ni, bi rekla, na tem, kaj se jim, Krivdo imel? ni imel krivde, no, tako, ja, ni občutil te krivde, ampak dejansko se midva takrat nisva zares pogovorila nikoli, tako, a ne. Vse je bilo, midva se takrat tako jemala vse to, ja, to se dogaja, tako življenje gre, če se s tem ukvarjaš, se tudi to zgodi, čeprav bolečina ni bila nič manjša, da ne bi zdaj to narobe se razumela, ampak nekako tako si spet pokrival, pa mogoče tudi malo tolažil sam sebe, seveda, a ne. Pol je pa in zanimivo, a ne, da je moja mama imela Andreja izjemno rada. Tudi potem, ko se je zgodila ta nesreča, zdaj, ko sva pa tle hodila, sva se tudi o teh stvareh pogovarjala, ne. In je res tako, s tem, da seveda ko si star 66 let, nisi tak, kot si bil star, ne vem, 23 let sem bila jaz pač takrat stara, ali pa Andrej 24, ampak dozoriš na nekih področjih, napreduješ, vsaj upam in želim vsem ljudem, da bi tako bilo, in da prerasteš te ali pa si odpustiš sebi in drugim, a ne, in se mi zdi, da tiste stvari, ki jih narobe narediš, so del preteklosti, a ne. Ker človek se spreminja in lahko pušča za sabo tiste stvari, ni treba, da jih ponavlja, in je potem drugačen, a ne. Se pa zgodi, da ni vedno tako, ne. Vajin odnos, a ne. To me zanima, ker ste rekli, da se spreminja ta posamezno, verjetno se tudi odnos spreminja, a ne. Ker je toliko let, a ne, ko si skupaj z nekom. A mi malo več poveste o tem, ker tukaj nimam izkušnje. Ja. Ko zdaj gledam na najin odnos, je res dozorel in se razvijal od začetka. Tako. Z vzponi in padci, zagotovo. Ker to življenje, ki ga zdaj živiva, ta odnos, ki ga imava zdaj, je res krasen, a ne. Meni se zdi, da se imava skozi bolj rada, a ne. To po teh letih je mogoče malo zdajle komu kar malo pocukran, ampak tako je, a ne. Na začetku je pač tista zaljubljenost, ki je, ko pač čakaš, da človeka vidiš in da ga srečaš in tako. In meni se je pač Andrej, meni se je zdelo, da na začetku, da ko mi je bil res všeč, a ne,
kot fant in tudi skupaj sva bila na gimnaziji, na hodnikih in tako smo se, ko sem ga še ogledovala in verjetno je tudi on mene, a ne. Da je takrat pač bil dolg čas, dolgo obdobje tega tipanja, a sva si všeč ali ne. Marsikaj je zdaj drugače, a ne, kot je bilo. In ko se je Andrej začel zanimati zame, torej, ko se je ta simpatija že izkazovala na skupnih turah, a ne, da je mene izbral kot tečajnico, da sem šla z njim v navezo, ker je bilo jasno, da Andrej izbere tistega, ki je dober, da gre lahko v težjo smer. Zdaj te skupne ture so pač zgodba zase, kar se tiče alpinističnega odseka, a ne, ampak takrat jaz sem pa izhajala iz okolja, ki sem ga do zdaj že zelo dobro opisala, torej s tistim občutkom, mogoče tudi občutkom manj vrednosti, a ne, ker mi smo bili vedno otroci za vse okolico, če so kdo rabili, ja, Perčičevi otroci bodo to uredili, a ne. In jaz vem, da sprva si nisem mislila, ampak res se zame zanima, a ne, kako to, pa on je vendar že bil na 8000 in tako naprej, tako kot pač mladi razmišljajo, ne. Se pravi, prvič ste se počutili posebno? Ja, oba ekstrema, ne, prvič posebno in seveda mi je bilo to zelo všeč, potem drugič pa joj, a bo šlo, a ne, a bo šlo, če sem jaz pravzaprav zelo preprost človek tukaj in še nimam nobenega nič pokazati. A bom dovolj dobra? Ja, ampak to zdaj lahko govorim, a ne, zdaj, ko imam te stvari pač razčiščene, a ne, ko je pač zgodovina tega razvoja za mano. No, vsekakor pač zbližala sva se in res sva imela to obdobje želje eden po drugem, že od začetka, čim več biti skupaj in tako naprej, ampak v tej načinu življenja, ki sva ga imela že takrat, to ni bilo čisto možno, a ne. Andrej je šel recimo na Everest 79. leta. Odšel je že kot v predskupini, pred glavnino, mislim, da je že bil celo začetek marca, vrnil se je potem konec maja, jaz sem pa na tisti dan, ko je bil on na vrhu Everesta, to je 13. maj 79, ko sta z Nejcem Zaplotnikom stala na vrhu, tisti dan sem jaz odpotovala na svojo prvo odpravo v Peru. A ne. In to je pomenilo, da sva se zares srečala šele julija, ne. To je bilo pol leta odsotnosti. In v tistem času tudi ni bilo takih povezav kot zdaj, ne? Ja, kje, to so bila pisma, to je bilo Pisma. Ja, 14 dni je potovalo do naslovnika, pa spet 14 dni nazaj. Tako da, in jaz sem dobivala tudi Andrejevo pismo v Peru, a ne, ker je imel moj naslov. Ampak to so bile vse stare zgodbe, vse stare stvari. Ja. Kar je z enega vidika čisto v redu. Ja. Ja, tole smo premaknili. Malo ven iz kadra. Ni problema. Ja, in takrat so bile razmere in odnosi in pričakovanja družine in vsega okolja in tudi v naju samih pač normalno, da preden se preseliš oziroma preden zaživiš skupaj, a ne, da se poročiš. To je bilo sploh pa za mojo družino nekaj čisto normalnega, ne, oziroma nujnega. Pričakovano, ja. Pričakovano. In sva se po pismih zmenila, da se te odsotnosti, da se bova poročila, a ne. In sva se 13. oktobra 79 sva se poročila. In to je pomenilo, da sva zaživela skupaj v eni sobi. Pri meni doma so nama odstopili eno sobo, ki sva jo preuredila, tako malo ene majhne kuhnice sva naredila in tako. In pol se je začela, ne. Pol se je pa začela tista realnost, ko je bilo odhajanje na odprave nekaj tako samoumevnega, kot da sem šla jaz v šolo, a ne. Andrej je šel pač, bil je že takrat vrhunski alpinist, zavezan goram, popolnoma ravno zdaj
pripravlja nadaljevanje svoje biografije in bere stara pisma iz tistega časa, o katerem se midva zdaj pogovarjava, je tako zanimiv, ker me kaj prebere. On je bil res nor na hribe. On je bil zapisan Goram z geni, ko se je rodil, je bil zapisan Goram, se mi zdi, čeprav starši njegovi niso nikoli hodili v gore. In jaz sem bila pa takrat seveda popolnoma pripravljena sprejeti to vlogo v družini ali pa v takrat še najini dvojini, a ne, da se prilagajam Andreju, da mu omogočam vse, ne z nekim negodovanjem pa z figo v žepu, da ga bom že spremenila ali pa karkoli, ampak meni je bilo jasno, da bo on tak, kot je in da bo tako. Ni pa to prilagajanje pomenilo podrejenosti. A ne? Ker toliko časa sva pa vendarle hodila skupaj kot fant in punca, da sem prepoznala te osnovne njegove vrednote, ki jih še zdaj zelo cenim pri njemu, in to je, da če le da, vedno dam možnost tudi drugim okrog sebe, da so uspešni. A ne? In recimo, ne da bi o tem se ne pogovarjaš, to enostavno je, to čutiš in veš, da je to prav. In tako sva zaživela. Ne? On je šel na odprave, zelo hitro sva imela družino. Katarina že po 1 letu, Anže po 4 letih, torej 3 leta razlika med njima. In to je pač bila pol drugačna dinamika in jasno, da je vendarle v tem vmes, ko je bilo stvar preživetja, midva sva tudi oba študenta, ko sva se poročila. Ne? V eni sobi oba študenta, zaključiti je bilo treba faks. In tukaj je moja številčna družina res odigrala izjemno vlogo. Ta backup v družini, ti odnosi, ki smo jih imeli zaradi mame, tudi starši od Andreja, izjemni, a ne. So podpirali Andreja v njegovem plezanju in takrat je še veliko tudi z bratom plezal. Tako da res sva imela eno tako ozadje, ki naju je, ne bom rekla vzpodbujala, moja mama drugače ni bila prav srečna, da sem plezala, ampak vedno mi je bila pa opora, nikoli ni od mene zahtevala neke nemogoče stvari. In takrat sva bila v materialni stiski, ampak tega sem bila že odprej navajena. Sem rekla, če smo takrat preživeli, bomo zdaj tudi. In počasi tega ne vzel tudi Andrej. In tako. Kako je pa kako se te odprave sploh takrat financirajo? To je nek zunanji financer bil ali te društva ali kako? V tistem času, takrat. So bile pravzaprav odprave v tujo gorstvo, v glavnem odprave, ki jih je razpisala Planinska zveza Slovenije. In tudi ona krila preko sponzorjev različnih firm pač po Sloveniji in takrat še po Jugoslaviji. Takrat je zbirala na ta način denar in če si bil v nekem športnem razredu, v neki kategorizaciji, Andrej je bil tako ves čas v mednarodnem razredu, to je najvišje, kar je sploh bilo. Jaz sem bila v zveznem razredu in to je pomenilo, da si lahko kandidiral na razpise in to je pomenilo, da bo pač Planinska zveza pokrila te osnovne stroške, te vse potrebe odprave kot take. Je bilo pa tako, da recimo, ko sva šla midva oba na odprave in takrat sva bila že v službi, ko sva šla skupaj, prvič je bilo to 86. leta. Aha, toliko pozno sta šla skupaj prvič. Ja, seveda. Sva pa ostala brez plača, ne. Mislim, dobila sva oba neplačan dopust, to ni bil noben problem, nikoli, ampak bil je pa brezplačen dopust, tako da, ko sva z Everesta leta 90 prišla, sva bila 3 mesece od doma, 15. avgusta smo šli, pa 5. novembra smo prišli domov in takrat sva si mogla sposoditi denar, da sva potem lahko nadaljevala z življenjem pač takim, kot je. Tako da, tiste osnovne možnosti, da smo šli na odprave, so bile preko teh razpisov, zdaj dosti drugače, ne. Zdaj se je vse spremenilo, ampak takrat je bilo pač tako. Ta odločitev, da gresta skupaj na Everest, ne?
To je tako zanimivo, ja. Andrej je bil pač 79. leta z Nejcem Zaplotnikom na vrhu Everesta po zahodnem grebenu. To je bila prvenstvena smer, jugoslovanska prvenstvena smer. Kaj pomeni prvenstvena smer? To pomeni, da še nihče tam ni plezal. Ah, Da so jo zarisali v zemljevid smeri, ki vodijo na neke vrhove, oni. Torej, ta odprava, jugoslovanska odprava leta 79. Potem so ga pa leta 89 kontaktirali zamejski Slovenci. Slovensko planinsko društvo iz Trsta je dobilo dovoljenje za Everest za leto 90. Želeli so kot vodja Tomaža Jamnika, Mišota smo mu rekli takrat pač, in potem, ki je iz Kranja, a ne, in potem so povabili tudi Andreja, ki pa ni imel nobene želje in motivacije še enkrat iti na vrh. zakaj ne? Zato, ker vsaka smer, že bil. po kateri bi šel, bi bila lažja. Kot Ta jugoslovanska smer je bila tisti trenutek vsaj ena izmed najtežjih, še vedno je, a ne, redko ponovljena. Aha. In niti neka, še enkrat, konec koncev je Everest 8848 metrov visok, ne. In on je vedno rekel, pa še toliko drugih hribov je, zakaj bi jaz hodil dvakrat, a ne, na isti hrib. No, ampak izkušnje, ki jih je dobil, a ne, ker je bil pač tudi na vrhu, so botrovale povabilu, in ko se je odločal, tako res, on pride na idejo, pa kaj, če bi pa ti šla, bi bilo pa res dobro, to bi bilo pa tudi motivacija zame, da greva oba skupaj enkrat, a ne. Ker leta 86 sva res dobro funkcionirala. Takrat sva prvič šla čez 8000 skupaj. No, in potem so ta predlog sprejeli in sem se jaz znašla pač na tej odpravi. Tako. Je pa res, da preden sva se zares odločila, je bilo kar nekaj težkih večerov, težkih pogovorov, ker sva imela že 2 otroka, ne. 7 pa 10 let stare in pač iti na neko 8000 oziroma pač nekam v hribe na ta način. 3 mesece, ne? Ja, je bila, no, tle je bilo manj. Tista jugoslovanska je bila res ekstremno dolga, ne. Ampak tudi 2 meseca odsotnosti je za starše veliko, a ne. Tako sem prišla na to odpravo. A mi poveste malo o tej odpravi? Ne predstavljam si Ja. kaj takega. Ja, tehnično pač je bila zato zanimiva odprava, ker je bila mednarodna, ne. Aha. Koliko vas je šlo? V bistvu naj bi nas šlo 14, oziroma nas je tudi šlo v Katmandu 14, tega so bili 4 italijanski alpinisti, 4 zamejski Slovenci, ki živijo v Italiji, pa 4 smo bili iz Slovenije. Vodja je bil pa Mišo Jamnik. Tomaž Jamnik pravzaprav, uradno. Potem je pa v Katmanduju zbolel in je moral iti domov. In je Andrej prevzel potem vodenje te odprave. Tako da se je vse, tudi ta pričakovanja, ki sva jih midva imela, da greva kot skupaj, pač se je veliko spremenilo, a ne. Ker če nekdo postane vodja v Katmanduju, pomeni, da prevzame nadzor nad med vsem na odpravi, da je vsega dovolj, logistiko, časovnico, zaloge in vsega, kar je potrebno, a ne. In to je seveda spet pomenilo manj časa za naju, ker sva upala, da ne bo tako, a ne. Ampak kljub vsemu se je potem tako dosti lepo vse uredilo. In prišli ste v Katmandu? Mi smo prišli v Katmandu, že avgusta, potem smo pa hodili v bazni tabor 12 dni. Aha. In to je bilo zelo v redu, zaradi tega, ker prva možnost je bila, da gremo z letalom, to smo tudi želeli, in bi skrajšali za 5 dni ta čas. Vendar letalo ni vzletelo, ker vizuelno pristaja v Lukli, torej na letališču posebnem, na višini našega Triglava. In in je potem
izgledalo, da bomo šele čez en teden lahko prišli na vrsto in smo se odločili za peš. In to je A bilo na dobro. vrsto za letalo? Za naslednjo letalo, ja. Aha, ko je ker bilo so odpovedano. odpovedano. Ja, na rep smo se morali postaviti spet, a ne. No in kako je zanimivo, v tistih dneh smo se mi pravzaprav povezali, a ne. Jaz sem tiste ljudi iz Italije srečala, mogoče preden smo šli 3-krat na takih kratkih sestankih, ne osebno, samo logistične razlage, plani in tako naprej. To je bil pogovor med nami, z njimi samimi, s katerimi bom sicer se srečevala in delala na hribu, pa ni bilo, a ne. In to je bila prilika. Ker ti prvi dni so bili zelo sproščeni. Takrat, ko hodiš po tej pokrajini Nepala, ki ima svojo dušo, ki je, kaj naj rečem, se meni ugnezdila v srce do danes, a ne. To je bil pa prvi obisk Nepala, ko sem šla na Everest, a ne. Skrbi zaradi vrha pa vsega, kar nas čaka, še niso bile tako velike, ne. In takrat so se lahko pogovori med nami dogajali na nivoju vsakdanjosti, nekih pogovorov o gorah do sedaj, ne kaj nas čaka v prihodnosti. In tako smo se srečevali in iskali neke skupne točke, ker ljudje smo si drugače res zelo različni, a ne. Družijo nas pa gore in to mi je všeč, a ne. Lahko še tako smo različni, nekaj skupnega najdemo in tukaj razvijamo potem odnos, a ne. In tudi s temi zamejskimi Slovenci, a ne. Duško Jelinčič recimo je bil tudi eden od članov, ta pisatelj. Mislim, res zanimivo je bilo srečati in se spoznati s temi ljudmi in do baze smo pravzaprav postali že ena taka družina, ne. In potem je stvar lažje stekla, ne, ko smo pravzaprav že malo videli pričakovanja eden drugega, načine delovanja, ja. Ja, pol se je pa začela pač klasika, ne. Bazni tabor je pač, kot sem ga že prej omenila, en tak prostor, v narekovajih bi lahko rekla, dosti nehuman za življenje, a ne. Višina 5300 tako ali tako ne omogoča, da bi se sproščal oziroma spočil čisto zares po vzponih na Everest. Ali pa na neko višino, ni nujno pač, da je ravno Everest, ampak tukaj je bila višina baze 5300 metrov in te okoliščine, v katerih živiš, so tiste, ki so najboljše, a ne. In tudi oprema, ki jo tisti čas imaš, je najboljša. In če temu zaupaš, potem tudi lahko napreduješ naprej. Danes recimo se sprašujem včasih, kako je bilo sploh mogoče s 7-kilogramsko jeklenko iz južnega sedla iti na vrh, čeprav bi rabil 7 takih jeklenk, če bi hotel dihati, tako kot je tukaj, a ne. Sprav zelo si omejen z Ampak takrat je bilo to najboljše in to sprejmeš in to živiš. In tako je tudi v baznem taboru, a ne. Sprejmeš, kar imaš in s tem živiš. In v baznem taboru smo imeli res dobrega kuharja, kar je zelo pomembno. Ne moreš si misliti, koliko je hrana pomembna, ne. Je bil to lokalc ali Ja, to je najeti bil lokalc? nepalski Nepalc, ja, ki nam je pripravljal kičemboja imel zraven, ker torej tam v samem baznem taboru nas je bilo potem 13, a ne, ker ni bilo pač Mišota več, ker je šel domov. In potem je bilo tudi 10 šerp, ki so, torej, to so višinski nosači, ki so tovorili pač višinske tovore v tabore, ki smo jih postavljali. In za vse treba bilo pač poskrbeti, imeti dovolj hrane, ki je bila pa seveda dosti enolična, ampak jo je pa bilo dovolj, kar je zelo pomembno, ne. Hrana, to sem že prej poudarila, res je pomembna, ker res tisto, ko je človek v nekem osnovnem obdobju, takrat šele lahko začne potem tudi naprej razvijati svoje pričakovanja, svoje želje, svoja upanja, a ne, in svoj optimizem tudi, a ne, ker tukaj rabiš optimizem in včasih pade in zanimivo je, da če se med sabo dobro razumemo, saj to je v bistvu zelo podobno, kot funkcioniramo v družinah, a ne. Enkrat, ko je en član družine mogoče čisto na tleh zaradi neke preizkušnje, ki je pred njim, ali težave, ne vem, lahko je to v šoli,
matura, diploma, izbira službe, karkoli pač je nek drug član bolj optimističen, pa lej, če je šlo do zdaj, bo tudi naprej šlo in tako. In na odpravi pravzaprav je zelo podobno, a ne, in tako, en drugega lahko spodbujamo in tako. In ja, dinamika je pa taka, da ko se vreme uredi, se začne potem vzpon na goro, ki poteka počasi zaradi aklimatizacije. To je proces, ko se organizem prilagaja na višino. In za vsakim vzponom, ki se zgodi, je potreben počitek. In ta počitek je različno dolg, lahko je. Koliko so pa dolgi vzponi iz enega tabora na drug, recimo iz prvega na drug? To je odvisno od, koliko so dolžine. Koliko časa traja? Primerni kraj, se to v literaturi nismo bili prvi, ki smo šli po tej strani na Everest. Čeprav zamejski Slovenci so si zamislili, da se vzpnemo na Everest po ameriški smeri. Andrej si je zamislil tudi eno prvenstveno varianto, ki smo jo tudi splezali, ne po normalni poti, kot se danes hodi. Tako da mi smo to prvenstveno varianto, ki je pripeljala mogoče do sredine te ameriške smeri, smo to izvedli. Tako da se mi je celo zgodilo, ker sem toliko srečna še zdaj, po tem 1000-metrskem prvenstvenem vzponu smo prišli na mesto 4. tabora, ki so ga postavili naši fanti leta 1979. Ja. No, ampak potem so se pa razmere za Hornbajnov kuluar, ki je nadaljevanje, tako se imenuje ta del smeri, ki pripelje na vrh, so se pa razmere res poslabšale. Zapadali je prav dobesedno, zbežali smo zgore v bazni tabor, zapadlo je ogromno snega in tisto pobočje, ki je nadaljevanje te naše prvenstvene, je bilo čisto prenevarno zaradi plazov. In pa smo se tudi res preusmerili po normalni. Tako da jaz sem prišla na vrh po normalni smeri, kakor hodijo tudi danes. Aha. Seveda pa je razlika bistvena takrat ali pa danes. Zakaj? Ja, takrat še ni bilo komercialnih odprav, ne. Takrat smo bili pač alpinisti. Sprav manj resursov, manj ste imeli resursov, danes je to vse bolj logistično, kako poskrbljeno, ali kako? Danes je neprimerljivo, torej, danes je pač bazni tabor mesto v malem, ne. Ja, Že bazni saj to sem tabor. mislil, ja. To je, Resursi so. to v bistvu prestaviš svoj način življenja v bazni tabor, ker ni nič, mislim, pač jaz tega, to težko razumem, ne. To vam ni tako všeč, ne? Čutim. Ne, ni mi. malo Ni mi, več absolutno ne. Mislim, ja, jaz verjamem, da si res veliko ljudi želi priti na vrh sveta, na vrh Everesta. In da je tudi veliko ljudi sposobnih priti na vrh Everesta, ne. Tako kot so vsi najvišji hribi na svetu zaželeni tukaj, če si ljudje ali pa poslušalci težko predstavljajo te visoke gore, si pa Triglav verjetno vsak lahko predstavlja in tudi vidi, a ne. Sej, s to tehnologijo, ki je danes, tudi vsak vidi, kaj se na Everestu dogaja in tudi na drugih 8000-akih, te kolone, ko čakajo v vrsti, da pridejo na neko točko in to. Je to neka taka želja po dosežku, po kljukici, po znački, ki jo imaš, kot človek živi in gleda svet, kaj pa lahko si jaz pripnem kot neko značko, da sem v pravu? Jaz ne bi kar vse poenostavila, pa vsem pripisala to željo, ali pa to. Ne vsem, ne. Ja, to pač razlogi, da si nekaj takega želiš, so zelo različni, a ne. Zdaj, jaz mislim, da je podlaga, osnova, zaradi česa zares postaneš alpinist, hodiš v gore, recimo jaz pač govorim o svojem področju, lahko je pa to, zakaj postaneš znanstvenik, zakaj postaneš umetnik, ne vem, izvajalec na nekem inštrumentu, vrhunski virtuoz in tako naprej. Da
da je zelo pomembna, ne, da zato da je to tista pot, o kateri sva začela današnji pogovor, a ne, ki te pelje nekam, v bistvu, ki te pelje tam, kamor moraš biti, a ne. In da je ta podlaga, da vse ostalo, kar potem doživiš, to se lahko tudi finančno udobje, ali pa slavo, ali pa ne vem, kaj bi še tule zraven sploh lahko rekla, da je to kolateralna, včasih celo škoda, ne dobrina, a ne. Ker če je podlaga za to že takoj želja, jaz moram uspeti, jaz hočem s tem res veliko zaslužiti, bom tako pa tako delal, da bom prišel do toliko pa toliko denarja in tako naprej. To je že v izhodišču slab začetek, a ne. V alpinizmu je pa še nevaren, ker alpinizem je pač dejavnost, ki ima svoje temne strani, smrti in žrtve in tako naprej. In da ima človek vse pač željo po napredku, a ne. Po napredku, po nekaj več, po nekaj več, po nekaj več. In jaz verjamem, da ljudje, jaz sem tudi gorska vodnica, a ne, in jaz vidim ljudi, ki si želijo preko severne stene in so sposobni tega narediti, samo nimajo pa izkušenj, niti si ne predstavljajo, kako izgleda recimo slovenska smer v Triglavu, ampak pred tem so pa sami ali pa pač v neki dobi opravili ene vzpone, ki jih je pripeljala do te želje, a ne. In da to je pač to je v človeku, želja iti naprej, saj konec koncev je tudi Julij Kugi, a ne. On je bil naš velik, lahko bi rekla, vizionar, ki je Julijske Alpe naredil poznane s svojimi knjižnimi deli, ampak on je bil vedno voden, a ne. Trentarski vodniki so ga vodili po gorah, ki jih je občudoval, ki je imel do njih odnos, tak, a ne, in je imel tudi določene izkušnje. Zdaj se pa dogaja, da se je mogoče tudi zaradi te izjemnega napredka opreme, izjemnega napredka tehnologije in tudi reševanja v gorah, da se je Himalaja ali pa tudi druge gore, da so se približale ljudem in ljudje njim, a ne. Vendar pa včasih odločitve torej jaz hočem to trofejo, a ne, da mogoče to ni dobro izhodišče, a ne. Trofejo sem mislil, vsako značko, Ja, da to ni dobro izhodišče za uspeh, predvsem pa se ti pol tudi nič ne pomeni, ali ne vem, no. Ker če je to materialno, saj vemo, kako je. Če imaš samo materialne želje in želiš to pa to, dobiš, pa ni več pomembno in je zadaj in imaš spet novo in ni konca in milijonar želi biti milijarder in tako naprej in se izgubiš v tem, ne. No, in tako da te vrste na teh visokih gorah so neprimerne in so nevarne, ker na višini, če se z letalom voziš in imaš na ekranu, da si na 10.000 in je -50 stopinj, jasno, da je na vrhu Everesta -40, a ne. In stati kljub izobilju kisika, ki je že ena taka dobrina, ki ni bila včasih možna, je pač zmrzneš oziroma pač moraš obrniti ali karkoli, če sploh lahko obrneš v teh okoliščinah in tako. V glavnem, malo se je vse skupaj zapletlo, vendar v ozadju je pa vedno denar, a ne, vedno. Ker prve komercialne odprave so zelo hitro za nami, mi smo bili na Everestu leta 90, takrat recimo od Južnega sedla do vrha ni bilo, je bil samo v Hornbahnu v kuloarju ena stara vrv, drugače pa ni bilo vrvi, kot je zdaj sta dve, ene barve za vzpon navzgor, druge barve za vzpon navzdol. Torej, če te dobi lepo grdo vreme, se pripneš z žebarjem, kot rečemo alpinisti, ne, in se spustiš v vrvi dol, ne glede na to, a kaj vidiš ali ne, a ne. V primeru brez tega seveda je to avantura, ne, je to tisto, kar tudi alpinistični vzpon naredi ne samo športni dogodek, ampak tudi avanturo, ne, zraven. In
Denar je pa zadaj v tem smislu, da je tudi Nepal, država, prepoznala možnost dohodkov, denarja, a ne. In recimo mi smo za naš vrh takrat leta 90 plačali $3000, a ne. Danes se za enega člana Ja. plača 10 000 ali pa menda že Vsaj, več, ja, vsaj 15 000 za enega, a ne. Torej, če bi naša odprava s 13 člani imela te pogoje, kot so danes, bi morala plačati $130 000 samo zato, da dobiš listek, a ne, da dobiš kljukico, zdaj pa organiziraj odpravo, a ne. In kaj se je zgodilo? Zgodilo se je, da se lahko na te vrhove vzpnejo ljudje, ki imajo denar in nimajo tistih mogoče izkušenj, ki bi bili pa vendarle nujno potrebni. Hočem reči, da nobena skrajnost, ne zagovarjam nobene skrajnosti, ampak to, kar se zdaj dogaja, je seveda nemogoče. Regulator je pa vlada, ne, Nepala, ker ona je tista, ki daje dovoljenje. V času Andrejeve prve odprave na Everest, leta 79, so bili samo oni za Everest tam. Nobenega drugega ni bilo. Danes je odprav. A ne. In s tem, ko si lahko privoščijo pač ta vrh ljudje s takimi količinami denarja, zahtevajo potem tudi ta prenos udobja, a ne. Ker mi smo sedeli v našem baznem taboru na vrečah sladkorja, moke, riža, ki so bile na začetku dosti visoke, ker nas je bilo 23, a ne. Na koncu smo bili skoraj na tleh, na kamnih, in naše mize smo sestavili iz kamnitega plošč, ki so bile pač tam kot material in jih ledenik premika in tako naprej, a ne. In to, da ne govorim seveda tudi o samem napredovanju kot alpinističnem vzponu, ne, je to čisto drugače. Koliko težko je bilo to za vas? Tehnično Everest ni težak. Tehnično ni med najzahtevnejšimi, zagotovo ne. Je pa višina, ne, seveda. Višina naredi svoje, pa nekaj pasti ima Everest. Začetek vzpona je ledeni slap, to je 700-metrski pravzaprav vzpon, ki predstavlja zamrznjeno reko. To je prav reka, torej ledenik, ki po 700 metrih vzpona se potem ledenik poravna in je 2 kilometra, v bistvu v 2 kilometrih se dvigne za 200 metrov, a ne. In tukaj je gmota ledu in ta leze navzdol, a ne, ampak na prelomu proti baznemu taboru, kjer se pa zgodi pač prepadni del, pa ledenik leze navzdol, a ne. Po enih podatkih 1 meter na dan. To pa pomeni, da se neprestano lomi in se dogajajo ali pa razvijajo velike ledeniške razpoke, ali se oblikujejo seraki veliki za stolpnice in ti moraš pač vsako leto je v tem gnezdu treba najti pot, čim bolj varno, ne. In tako da, saj to je bil tudi največji problem za naju, ko sva se odločala, ne, ker sva vedela, da je objektivno nevaren, ker sva pač imela otroke, a ne. In sva pol nekako se odločila, da greva, in to je bila res velika motivacija, da sva trenirala tako, da čim hitreje prideš skozi ta del. Ta del, ja. Kaj pa ta višina, ki ste rekli, da je izziv? Ali lahko to malo opišete, občutek? Lahko. Jaz sama, ko pač se zelo počasi in težko prilagajam na višino. Medtem ko velika večina se hitreje kot jaz. Prilagajanje na višino je pa kar težko obdobje. Kajti takrat, ko prideš na določeno višino, ko tvoj organizem ne prepozna tega okolja kot svoje normalno okolje, odreagira z višinskimi znaki. Te so lahko bolj mili ali pa zelo močni, a ne. Lahko so tudi smrtni, a ne. Tudi to, zaradi višinske bolezni veliko ljudi tudi umre. In temu primerno je zelo pomembno, kako, na kakšen način
prihajaš na višino, ne. Moj prvi znak je bil glavobol vedno, ko me začne glava boleti in takrat. Zanimivo je, da v mladostnem obdobju, ko sem bila takrat stara na Everestu 33 let, se mi je ta problem pojavil že na 3,8 ne. Zelo zgodaj, ko so še vsi trekingaši mimo mene hodili in z velikim veseljem jedli hrano, pili tekočino in tako sem jaz že imela težave z višino, hrana mi ni dišala, nasprotno in tako. Potem pač bruhanje in pa želja po spanju pa slabost. To je recimo pri meni se vedno znalo odražati, tako da so zdaj, ko seveda gledam nazaj, je bilo vedno tako, da je to trajalo en dan, ki je bil zelo težek dan. Ja. Tako, ko si skoraj nezavesten, tam ležiš v šotoru in čakaš, da mine. Ampak ne vem, vedno sem se potem že naslednji dan ali pa čez 2 dni dobro počutila, tako, fajn, da je organizem je sprejel to, oziroma je organiziral vse potrebne fiziološke procese, ki so mi omogočali gibanje in življenje na tej višini, ampak pa se je pa treba pomakniti pa više, pa više, pa više. In zato je aklimatizacija postopna in recimo iz 5300, kjer smo se sorazmerno, v bistvu me je najbolj na Everestu uničevati, kar se tiče te višine, prav tle na višini okrog 4000, pol na v baznem taboru niti ne, pa na vrh tega ledenega slapu na 5,5, na 6000. Aha. Tam je bilo pa čisto noro in to opisujem tudi v knjigi in mi je zanimivo. No, to je tudi ena stvar, recimo, ko pišeš knjigo ali pa to prečenje Nepala, kako katarzično je vse to, ne? Ker je Andrej tudi na svoj način napisal, midva sva Everest knjigo napisala, o Everestu knjigo, tako da sva oba vse napisala. In je Andrejev vidik pa moj in mi je bilo zanimivo, kako je on mene videl, a ne? Ker se v tem res nisva nikoli pogovarjala. Enostavno so tisto, kar je bilo nama skupno, je bilo, nekako bo že skozi to prišlo, nekako bom jaz bom preživela na svoj način, Andrej bo svoje preživel na svoj način in gremo naprej. Mislim, da je to tudi tista ena korenina mladosti, a ne. In čeprav dejstvo je, da včasih se tako slabo počutiš, že si rečeš, pa kaj jaz delam tle, grem nazaj, a ne. Ampak, ko pride dan in je spet vse v redu in je okrog tebe so nebesa, lepota neizmerna, ne. Svoboda v sebi, nobene misli na to, kako bo naslednji dan, kako je doma, kako je služba, kako je otroci, a ne, te spet posrka in greš naprej. In potem spet en dan doživiš, no, jaz sem imela 3 take dneve. Še na 7500 enkrat, pa sem pa, to zdaj vem in sem se spoznala tudi, ker so bili še 3 8000-čaki, a ne, ki so jih, pa lahko delam tako, brezkompromisno na višini. Aha. Ampak traja pa to skoraj 10 dni najmanj. Z leti, zdaj, ko sva prečila, ko sva tudi prelaze preko 4000 prečila, na 4000 še nisem nič čutila. Mislim, se spreminja tudi to, do neke mere. Kaj pa mislite tako na splošno Nepal pa Indija, ker tam veliko nekih začetkov religij zelo močno imajo to duhovno življenje, zelo je nabito, a ne, tisto tam, se mi zdi, za človeka. Pa mislim, da ste tudi vi v Nepalu to večkrat čutili, ne? Ja. A ste kdaj o tem kaj razmišljali, a je tisto geografsko področje, da je nekaj tam, kar je unikatno iz tega notranjega vidika? No, pač tisto, kar oni imajo za sebe, je unikatno, drugače pa to vse prej kot unikatno. To je univerzalna želja vseh ljudi. Sej, če pogledamo raziskovanje življenja v preteklosti, tudi nekaj tisoč let nazaj, se skoraj ne naletiš na kulturo, ki ne bi imela nekaj, kar je častila, neke oltarje, neke sveta mesta, svete ljudi in tako naprej. To je univerzalna želja, se mi zdi, ki je položena v človeka, ne? In jo išče ves čas celo življenje.
Nepalci mogoče so pri tem še bolj izraziti, ker vendarle živijo na tretjem zemeljskem polju, a ne. Torej ledenem polju, v tem smislu, a ne. Arktika, Antarktika in ta himalajski del vklenjen v led. In v surovih razmerah so živeli. In v skromnih razmerah so živeli in saj pravzaprav dolgo časa sploh ni bilo dovoljeno plezati na gore, na vrhove, ker so verovali, da so tam gor bogovi. Tudi danes je še Anapurna, ne? Mača Počare, Da, ta da. ribji rep, ne. Fishtail, ja. Tako, ja, tako. Je prepovedana, ne. In, Ni še nobenega bilo, ne. Ko so bili pa poskusi, so se pa izjalovila, ne. tako so se pa nesrečno končali in ta, tisto, kar sem jaz, še preden sem sama zares nekje zaživela duhovnost kot, ali pa pomen duhovnega življenja v človeku, ko sem bila res od tega še ni bilo toliko, pač tista rutina vsakdanja, ki sem jo imela, ampak vsakotedenska, bolj rečeno. Ja. Me je čisto presunila, ne. Tam je vse povezano, tam je bilo vsakdanje življenje povezano z duhovnim, a ne. In tudi danes, čeprav seveda tudi Katmandu postaja globalna prestolnica, žal, mesto templov, kot se tudi imenuje, vendarle, če greš danes skozi te stranske ulice, bo še vedno vsako jutro pred vrati lahko videl krožnik z svečkami in rožami, ta tagetes vedno uporabljajo, prižganimi kot duhovno posvetitev svojega fizičnega življenja, tega dneva, ki prihaja nečemu višjemu, a ne. In pri njih je to res tako izraženo, da je prepojeno pač eno z drugim bilo dolgo časa, no, zdaj se pa to tudi zelo spreminja, ne, tudi. Se spomnim tle zdaj na temu pričanju sva, veliko časa sem imela, ne, takrat, kadar si na odpravah, si nekako usmerjen na neki športni cilj in tako okolico pa to jo zaznavaš in preko drugih nivojev, ne samo prek čutil, vida, sluha in tako, preko drugih nivojev prihaja vate ta mirnost in ta preprostost in zaupanje, ki sva ga začela, a ne, danes. Se mi zdi, da na nekih takih nivojih prihaja v človeka in zato je ta dežela tako čarobna. In tudi ljudje se temu primerno obnašajo, ne, te sprejemajo, niso sovražni, večinoma, ne. Ampak ravno na temu prečenju, recimo, sem doživela na takih par dogodkov, ko mi je bilo žal. Recimo, tam imajo take manije, take table, kot bi pri nas bil skrilasta tabla, na katerih so napisane budistične molitve, recimo Mani Padme Hum, a ne, in to tako vzdolž, tam se vse hodi, a ne, ni cest in vedno pravilo je, ki so nam ga že takrat leta 90 povedali, da mimo teh tabel moraš iti vedno levo. Da je to, ne vem, jaz ne poznam v tem smislu teh pravil ali pa običajev budističnega načina, ampak moraš iti po levi strani in to pomeni, da sta obe strani okrog teh manijev, teh spomenikov, ki so visoki toliko, kot je visok človek, da lahko prebere, a ne, shojene, zato ker eni gremo gor, gremo po levi, drugi grejo dol, grejo spet po levi po drugi strani, a ne. In zdaj sem prav tako opazovala te mlade ljudi, nosače iz Katmanduja, kako so šli po desni strani. Z enim takim izrazom, ne bi rada, da bi to izvenelo kot obsojanje, ampak kot ugotovitev, kako ta duhovnost odhaja. Z enim uporom, s tistim, meni to ni pomembno, a ne, tako, v tem stilu. To pa ni potrebno, mogoče, ne? Ali pa ni potrebno, ja, to je pa odveč, to pa meni ne pomaga do boljšega življenja, ali pa karkoli, a ne. Ja. Ali pa še ena izkušnja, ki je bila pa res tudi za naju tako občutena, je bil pa zahodni del Nepala,
En dober teden, preden sva zaključila s potjo, sva prišla v eno področje, kjer je bila taka revščina, tako revni ljudje so tam živeli, da so še najini nosači iz Katmanduja, pa iz teh koncev v Solokumbuja, bili presenečeni, ker oni so tudi z nama bili prvič v teh koncih, a ne seveda, da to v njihovi državi sploh obstaja, a ne. In to so bili otroci, ki so čepeli s mamami ob svojih domovih podrtijah. Že tako so revni ljudje v Nepalu večinoma, ampak tisto so bile res podrtije, kakršne tudi pri nas na vrtovih ne vidiš, recimo, ali pa kotute, a ne. Vse umazano, lačno in tako, res mamice so prosile, kazale otroke na njihove trebuščke, da naj damo, kar imamo, ker smo šli mimo. Bili smo tako edini turisti, tam ni vira dohodkov iz turizma ali pa kaj podobnega. In to se je tako gnezlo tudi v naju in tudi v nosače sva videla, ker smo postali tudi že zelo prijatelji in skoraj družina s tistimi, ki sva hodila, a ne. In smo bili tako potlačeni, bi lahko rekla, tak izraz, ko greš skozi te pokrajine, tako, da tudi v sebi začneš razmišljati same bolj slabe stvari, a ne. In ko sva se izvila iz tega ven, to je trajalo 2 dni. Nisva si znala razložiti, zakaj je to področje tako revno, ker okolje ni bilo tako, da bi moralo biti revno. Hočem reči, da so bile področja, kjer bi lahko več pridelali, gozdovi in tako naprej. Možnosti so bile, ampak niso bile izkoriščene, a ne. Ja. In ko sva se po 2 dneh izvila iz tega območja spet v normalno okolje, kjer ljudje niso bili lačni, ker tam niso lačni, ker je dovolj možnosti za poljedelstvo in živinorejo, ne. Sva se res pogovarjala o tem, kaj se je zgodilo, kako sva najprej en z drugim, kaj sva občutila, če sva oba tako občutila, a je to samo moja posebnost, sem jaz, ne vem, kot ženska mogoče bolj senzibilna ali bolj občutljiva na to, ali je tudi Andrej kot veliko bolj prizemljen, a ne. Racionalen bolj, ja. Ja, tako, bolj racionalen. In sva bila oba, ne. In pol sva se razmišljala, zakaj. In prišla sva do ugotovitve, pa pol tudi slike, ker sva slikala, ne, sva tudi preletela slike. V tem obdobju nisva naletela niti na en znak duhovnosti. Ni bilo molilnih zastavic, ni bilo čortanov, ni bilo teh manjev, nič ni bilo. Edino enkrat na eni sliki imava tako nad vhodom je ena taka grozeča podoba obraza enega tacga, ne vem, pač grozljivega pravzaprav, a ne. In to je bilo vse. No, in tako. Nama je Nek dalo vzorec misliti. ste videli mogoče, nek vzorec. Razmišljala sem veliko o tem. Pol mojih zapiskov, ki jih imam s te poti, je duhovne narave. Oziroma mojih razmišljanj, o čem in zakaj in tako naprej. Tukaj sem si recimo zapisala, da duhovnost oziroma neka, če konkretno iz sebe govorim, vera v Boga, ne, ki mi daje upanje na posmrtno življenje, je kot ena zvezda Severnica, recimo, a ne. Zvezda upanja oziroma tudi, bom rekla, en pogled, ki mi v sedanjosti omogoča, da vidim življenje kot vrednoto, ko je vredno biti dober, ko je vredno biti sočuten, ko je vredno biti človek z veliko začetnico, a ne. In tudi druge videti tako, ker a ne, če nimaš nekega tega veselja in upanja, potem se začneš vrteti okrog sam sebe in vse ljudi okrog sebe začneš videvati kot ene esence in jih popredmetaš, a ne. S predmeti pa pol lahko narediš karkoli. Lahko jih kot spolne sužnje uporabiš, lahko jih prodajaš, lahko jih, to so ekstremi zdaj navajam, ampak Izkoristiš jih za svoje dobro, ne. ja, če jih ne vidiš kot ljudi, a ne, kot, pa ne, da bi se morali ljudje z mano strinjati, zdajle, ko to govorim. Verjamem, da in tudi vem, da ne, ampak saj ni važno. Važno je, da se vidimo kot ljudje z veliko začetnico, tako kot mi, ko smo se zbrali na tisti odpravi
pod Everest, ko smo se pravzaprav večina srečali prvič tam, pa smo zelo bili različni. V vseh ozirih smo bili zelo različni. Ampak imeli smo skupno točko, imeli smo goro, na katero smo se vzpenjali, smo vedeli, da en brez drugega ne bo šlo. Skupen cilj, skupno in to je, zanimanje. in to je tisto, kar želim prenesti, a ne, ko vedno rečemo, Nepal me je spremenil, zdaj pa živim malo drugače, zdaj pa imam drugačne vrednote. To je to, se ni nič posebenega, ne. Saj imamo mi, pač jaz imam Boga, ki je moja severnica in ki mi te vrednote omogoča in izboljšuje ali pa bogati moje življenje. V Nepalu imajo hinduizem, imajo budizem, nekaj tudi krščanstva in muslimanstva v manjši meri, ampak zaenkrat je tam še eno sožitje, a ne, oni imajo neko skupno točko, a ne. Med njimi ni prav veliko napetosti, saj kolikor se je Kar ste spremljala, ne. Se mi zdi, da to bi se zelo strinjal, da človek, a ne, ki se fokusira nase, ali pa življenje rata malo težje in se začne še bolj fokusirati nase, ker on sam ni v redu. Se pravi, če se vprašam iskreno, sem v redu, in odgovor ne, boš avtomatsko druge ljudi manj videl, ker moraš sebe rešiti najprej. In s tem reševanjem delaš slabo drugim. In potem je še slabše. In potem je to spirala, iz katere se težko izviješ, ker si zelo ozek in fokusiran na sebe, a ne kot center vsega stvarstva. In mogoče Bog ali pa duhovnost, a ne, te ven iz tega da in je nekaj nad tabo, nekaj večjega od tebe, da nisi ti Bog, a ne. In mogoče tako bi jaz iz svojega zornega kota, iz svojega videnja videl smiselnost teh stvari, pa običajev, da se ti podrediš nečemu, da daš spoštovanje nečemu, ker greš ven iz sebe, ne. To ste pa zelo lepo povedali. In točno tako razmišljam. In mislim, da je ta dimenzija, da vidiš ljudi okrog sebe, da jim pomagaš, da pravzaprav izpolnjuješ sebe, a ne. Da s tem tisto, kar misliš, da ti manjka, dopolnjuješ, a ne. Brala sem knjigo Koliba, no, ne vem, koliko ljudi jo je bralo, pa koliko je poznana, ampak kje pač sem videla, da je v knjižnici v Kranju uvrščena med kriminalne romane, v resnici je pa duhovni roman. In v njem je tak zelo zanimivi dialogi so, ne bom zdaj govorila o vsebini, ker je pač tudi predolgo in tako, ampak v enem dialogu oziroma enem razmišljanju glavnega junaka je tudi ta, potem, ko gre skozi tegobe take in drugačne, ko pride že do cilja oziroma do zaključka knjige, se verjetno je življenje teklo še naprej, ampak v domišljiji, da ugotovi, da želi biti odvisen. Da želi biti odvisen od Boga, od više neke, a ne? Kar je, recimo takrat, ko sem to brala, kar je že dolgo, ne, meni čista revolucija, ne. Jaz odvisna, ne odvisni moramo biti, kako odvisni, a ne. Ampak, ko se začneš poglabljati v to in to ti spet gore dajo in bazni tabori in samota in tako naprej. Da se lahko poglobiš, da imaš čas. Ja. Začneš ugotavljati se. Kakšna ironija je, kako zelo smo pravzaprav odvisni tisti trenutek, ko se rodimo, ne. Se ne preživimo sami od sebe. Ne. Odvisni smo od čisto vsakdanjih navad. Jaz poslušam te mlade, ko grem v plezališče, čeprav pri teh letih grem še vedno, ali pa na Stenco, pa tako, a ne. Včeraj se nisem mogel ztuširati, kako se grozen, a ne, tako. Se zaradi tega človek slabo počuti. To je odvisnost. A ne, hočem to reči, da ta pojem je tako raztegnan in tako zelo zlorabljen. Se mi zdi, no. Se pravi, koliko stvari potrebujem, da bom okej. Ja.
in manj kot je teh stvari, boljše bo, ne. Ampak nikoli nisi čisto neodvisen, ne moreš biti. Ne. In imela sem obdobje, ko sem tudi jaz, tako kot ta sivina revnih vasi, je tudi eno obdobje v mojem življenju, ko sem se odmaknila od Boga, ne. In takrat je šlo vse narobe. Vse. To je bilo v času pubertete mojih prvih 2 otrok in od mene nista dobila tisto, kar bi jaz rada, da dobita. Popolnih staršev sicer tako ali tako ni, a ne, ampak tretja je bila Neža, ko sta bila te dva stara 15 pa 18 let, je prišla Neža. Totalno šok za družino. Zame. In pa vendar je ta odmik, ona je dobila tisto, kar več od tega, kar sem jaz želela, da dobi otrok. Ker je prišla že po vsem tem turbulentnem času odmika, popolnega odmika, jaz temu rečem New Age, čist tiste, ko sem sama sebe dala v središče, ko se vrtiš okrog sebe in moj mož Andrej je izjemen človek. Miren in potrpežljiv in tako. In racionalen, ste rekli. Ne, ampak je, mogoče na zunaj za okolico absolutno, ampak drugače izjemno mehek človek. Ampak v tistem času je prišlo do tega, da je res v enem kosilu, ki smo ga pripravili, vse krožnike vrgel v tla. Toliko sem ga spravila ob živce. S to svojo ego, ki sem se postavila na mesto Boga. Ja. Res sem imela to obdobje. Kaj vas je obdobje. pahnilo to neke vsebine, ste rekli? New Age vsebine. Ja. Mogoče pa- dobro, da malo o tem govoriva, ker to mislim, da zdaj je zelo Ja, v ospredju. ja. Že takrat je bilo. Ja, ampak zdaj Ja, to je stopnjuje spet se. cela zgodba, ne. To je bilo, a veste, Katerega leta? 93. leta se je začela zgodba, teče pa še naprej in bo tekla do smrti, ker ni konca, ne. Ker v Svetem pismu piše, da zdaj gledamo z ogledalom, potem bomo pa gledali v živo, a ne. O tem, če tako, v tem stilu hočem komentirati ta razvoj. Leta 93 sva šla v Ameriko plezat. V Kalifornijo, v Yosemite. In takrat se je zgodil ta preboj. Zame je to pravzaprav točka, ko dostikrat, ko govorim, razmišljam, pišem, moje življenje pred tem in po tem. Pred Kristusom, po Kristusu. Ja. Skoraj dobesedno, ne. Takrat sva pač imela eno težavo, šla sva plezat El Capitan, 1000-metrsko steno, vedela sva, da bova plezala več dni. To je bilo In to takrat. ste dejansko v steni, na steni 10 dni? ali kako? Ne, 10 dni, 3 dni. A S- sem rekla, Ne vem. Sem že sem naprej. rekla, 10 dni je napaka, 3 dni. Ja. Tudi po več dni so plezali. Šla sva drugače najlažjo smer v tej steni, to je nos, ampak tudi ta je zelo težka. Aha. To je ta stena, ki je res zid, a ne. Ja. Vendar je tak zid iz granita, ki je, zato je tudi tako strm, ker granit se lomi, a ne, Ja. kot In je stena, samo kot- cekano. Ja, ampak ima pa ravno. tudi vodoravne dele, kjer se lahko udobno bivakira. Bivak pomeni prenočiti v naravi, a ne. In ja, mi dva, temu zdaj jaz rečem malo napuha je bilo, a ne, v naju, mi so pa res dobro, to je bilo po Everestu, po Andrejem Kančenzengi, zaradi katerega je dobil zlati cepin, res sva bila neko tako. Ja. In tudi, pač, bom rekla, samozadostna, ne. Bova pa ja to hitro naredila, dajva midva samo en majhen nahrbtnik, pa nič fiksiranja vrvi, kar se je do takrat delalo, to je pomenilo, da si prišel do vznožja stene, splezal prvi dan do skrajne točke in se po vrveh spustil dol, še enkrat v miru, udobno, spal se, najedel in tako Aha, naprej. potem. In potem naslednji dan eno uro porabil do te skrajne točke, pa šele potem zares vstopil v steno, ne. Ne, midva sva Direkt. direkt, a ne. Takoj so se začele težave. Že prvi dan nisva dosegla prostora za bivak, ampak sva dobesedno visela celo noč v eni poči, saj tisti, ki plezajo, točno vejo, kaj mislim. In
tako da je bila težka noč, ampak najhujše je pa bilo, da sva zvečer opazila, da sva praktično večino zaloge vode, ki sva jo imela sabo, popila. Imela sva 8 litrov sabo, zdaj ne bom govorila o litrih, ampak v glavnem, čez polovico je že manjkalo, imela sva še pred sabo 2 dneva. Ne? In sej je pa bilo to obdobje brez kakšnih vremenskih napovedi, brez informacij, kako bo naprej. In ko sva vstopila, se je temperatura dvignila na 30 stopinj in veter je začel. In potem in sva se odločila, greva naprej, greva nazaj. Ne nazaj, ne, malo premalo opreme, ker puščaš, ker se na nekaj spustiš, to ostane. Oprema v steni, greva naprej. Bova že nekako, tako kot sva, sem že večkrat kot najstil življenja, bova že nekako prebrodila, še vedno sva. No in drugi bivak je bil res groza. Mi da sva popila sva vse, jesti tako ne moreš. Prav, temperatura se je dvignila, veter je začel bolj pihati in človek enostavno izsuši. Ja, in v prvi dan sploh nisva toliko si posvečen plezanju, ker plezanje je neka meditacija, sfokusiraš se izključno na to, kar je super. Na sedanjost, eno stvar naenkrat. Ta trenutek in samo to. In potem piješ pač po potrebi, kadar se da, ker je možnost. In nisva bila pozorna, koliko sva popila. No, in drug bivak res, brez vode. Brez vode sta bila? Brez vode sva bila, težave zgoraj še večje kot spodaj. In sva bila res v resnih težavah. No. Tudi sem opazila, da pomanjkanje dehidracija ima zelo podobne učinke, kot če si brez kisika. Pač mišic še ne deluje tako, kot bi moralo, isto ne deluje tako hitro in tako. Kaj pa ta želja po vodi, kakšen je to občutek? To je pa, jezik se ti odebeli, postane tak obdan s to belo sluzjo, ko pogoltnaš, se ti zdi, da se boš kar zadušil, zaradi tega, ker v bistvu dejansko pogoltnaš tisto sluz in tako. Spomnim se, da sem se dotikala z jezikom skale, ker je skala bila hladna in je dala občutek, da je mogoče voda. In tako težki občutki so, grozen žeja je, po nikoli več nisem bila žejna, tudi če sem mislila, da sem žejna. No, ampak potem noč sva nekako preživela, ko se ohladi, pa mečkan pač tist občutek vlage, ki se poveča v zraku, je vsem boljš. In zjutraj je bil na vrsti Andrej, začne plezati in v tistem stanju jaz začnem brskati po teh razpokah, ki so na tem, drugače res čudovit prostor za bivak, razpoke. Smeti najinih številnih predhodnikov so letele dol in tako, in noter najdem 4 litre vode. 4 litre zapakirane, lepo, čiste vode in midva bi jo popila, tudi če ne bi bila higienična. Seveda. A ste verjeli očem, ali ste mislili, da je to malo? To je težko povedati. To je bilo tako navdušenje, da Andrej, ki je bil že 15 metrov, je že splezal, je hotel kar in sem rekla, da nekaj škoda, veš, mislim, želela sva tisti dan izplezati, čeprav nisva verjela, preden sem najdla vodo. In potem je pač sva popila tisto vodo, ki je bilo tako kot dež v Sahari. Vendar dovolj, da sva spet začela normalno plezati. Oba sva velikrat padla kot prva in sva bila oba pobunkana in tako, ampak tisti dan sva dosegla rob stene. Se privezala na rob stene, ker je divjad, medvedi in volkovi so sicer, ta stena se zaključi kot nanos, planota, se nadaljuje. Tako da sva res čist na robu stene sva se pripela. In zgodil se je en tak čudovit dogodek, ko je v obdobje zahoda, je bilo sonce je zahajalo, to je pač Kalifornija, tam ob morju, nisva ga videla, ampak tako, še posebne barve so in naredil se je en tak lep večer, da ga težko opišeš. In tisti trenutek se mi zdel, da izstopam iz telesa. Da sebe gledam, vso pobunkano, mi da so bila, naj je bolelo vse.
Ampak to ni bila bolečina, kot jo občutiš, to je bila sladka bolečina. In jaz sem sam sebe gledala, kaj se mi dogaja in kako to gre. V bistvu je težko to sploh opisati, no, mislim, res. In potem sem se začela spraševati. Ta dogodek, a ne, do takrat mi je bil, kot sem rekla, pred Ameriko, je bilo življenje, kakršno je bilo, pač midva sva ves čas, nisva bila profesionalca nikoli, vedno sva imela službo, a ne, od družino, plezanje, tisto nedeljsko mašo, to je bilo vse, kar se je me vezalo na duhovnost ali pa na neko razmišljanje, pa še takrat so šle misli marsikam. V tem trenutku sem pa začela razmišljati, kaj se je meni zgodilo. A ne, kaj to, da je bila tam voda, ni čudež. Nekdo je pač vzel s sabo, rekli so tisti vreči, rečemo alpinisti, prasica, ne, ki jo s posebno vrvjo lečeš za sabo, ampak zato dalj časa plezaš, podaljšaš dneve, to sva midva rekla, ne bova, ne. In verjetno so eni pač na tem mestu, ko je bilo jasno, da jo tisti dan dosegli rob, videli, da imajo preveč vode in so jo pač tam pustili. Ni to zdaj, a ne, neko čudežno Da se ga racionalno razložiti. Tako kot sem ga zdajle povedala. Ja. Ampak tisto, kar je mene začelo begati in vrtati vame, je, zakaj sem šla jaz brskati v to svinjarijo, to so bili tudi iztrebki, steklenice plastične z urinom in tako. Zakaj sem šla jaz? To ni racionalno, ne gre, pač če racionalno razmišljaš, ne delaš tega, ne. In zdaj, ko seveda do zdaj je že veliko let preteklo in zdaj razumem ali pa si mislim, seveda vsak bi, marsikom bi lahko šla še v debato o tem, ampak takrat je razum, moj je utihnil, ne. Takrat je prišla na vrsto ta druga dimenzija, ki jaz rečem Bog in ki mi pomaga preko teh blagoslovov in milosti, ki jih ves čas govorimo o njih, da te misli so to, a ne, daj naredi, mislim, ne vem, zdaj ubesedim tisto, kar takrat nisem ubesedila, ampak sem naredila. To je bil odziv na misli ali pa ne vem, na neko dejanje, ki vidiš, da je bilo odločilno za nek trenutek, pa za neko nadaljevanje življenja, ampak ni bilo rezultat mojega razmišljanja, ne. Torej ste bila vodena. Recimo, no, na ta način pa res še nisem tako direktno razmišljala, ja, ampak ja. Vas ni bilo, a ne, tako jaz to razumem, pa ste se odmaknili, ampak vseeno ste delovali, ne. Seveda neka sila vas vodila v to. No, in potem sem pač razmišljala, imela sem zanimivo, no, se to, mislim, koliko je to zanimivo, kakšne mreže nitke se vlečejo, a ne. Vedno s sabo vzamem veliko knjig, ker sem knjigožerka dobesedno, a ne, in čas na odpravah je najbolj dragocen tudi za to, ali pa če tako potujeva. In tam je bila ena knjiga Od trna do zvezd, Lidija Asta, še zdaj vem, ne bom nikoli pozabila. In jaz jo pač berem in to sem jaz, to se meni dogaja, to se je zdajle zgodilo, a ne. In polovico knjige jaz bi dala roko v ogenj zame, to je to. Druga polovica je pa razlagala svoje življenje in svoje duhovna prepričanja in svoje videnje diametralno nasprotno, kot je moj vidik življenja, a ne. Jaz ne bi, pač meni bil Andrej vse, jaz ne bi, ne vem, če nekoga srečam čez en teden, imela avanturo, pa potem šla domov in živela življenje naprej, kar je recimo v tem kontekstu bilo, ampak na osnovi, ona se je to razlagala iz prvega dela knjige, ki jo je napisala, kjer je pač sebe postavila v središče svojega življenja in potem izpeljala to, kar je v drugem delu opisovala, kako je potem ona živela kot rezultat takega razmišljanja. Ampak meni je bil ta prvi del, je tudi z mojim vidikom, a ne, življenja sovpadal, ampak ta drugi del pa ne, a ne, in potem se začne to.
iskanje, to razglabljanje, kaj je zdaj zares. In v krščanstvu sem jaz od svojega rojstva naprej, ni mi dalo do zdaj nič. Kje ne iščem? In potem sem začela bluziti posod, kar naenkrat sem v Kranju videla, kar prej sploh nisem. Same reklame za neke meditacije, za neke izkušnje nadzemske in tretje. In sem jaz, To je v 90-ih bilo že. 93. Aha. Pa se to jaz rabam, to jaz moram iti. In sem se vključila, ne, v neko dimenzijo, v neko skupino in na začetku meditacija in A je bila hierarhija v tej skupini, nekdo je bil vodja? ne. Moj prijatelj, še vedno je moj prijatelj vodil in tudi mislim, da ne razmišlja več, koliko je takrat, ampak skupaj smo šli to pot. Pač nekaj 20 ljudi se mi zdi, da se je bilo in smo se dobivali in smo imeli potem en vikend in to je bilo sama brezpogojna ljubezen, da si ti središče sveta. In jaz sem si mislila, če pa mene Andrej brezpogojno ljubi, potem more pa, ne da bi jaz rekla vedeti, kaj si jaz želim. Pa konc koncev, zakaj gre on vsako leto na odpravo, jaz pa samo na 4 pa 5 let? Kako je zdaj to, ne? Ker naenkrat sem bila... Nekaj ni fair. Ni fair. Ja. Ni pravičnosti. Človeške pravičnosti. A ne? In začel se je pekel v naši družini, dobesedno. Tako da zdaj mi Andrej, potem, ko sem se izvila iz tega, mi je Andrej povedal, da sta otroka rekla, kdaj bom spet taka, kot sem bila, ne. Bilo je pa zanimivo, da če zaključim zdaj s tem, a ne, enkrat sem šla tudi na vikend, kar praviloma nisem šla, ker sem hodila v hribe, ampak sem šla tudi na vikend te skupine, ki se je pa priključila še, ne vem, neki drugi ljudje iz cele Slovenije, neki višje, hierarhično, zdaj pravzaprav razmišljam, da je bilo res nekaj takega. Na Jezersko, tako za vikend, in takrat sem bila pač že znana. Jaz sem bila 90. na Everestu, 93. pač se je to dogajalo. In so me prepoznali tisti, ki niso iz skupine in tako izmehmem, pa tisto se veš, ko si, a ne. Kako spa ti prišla do nas in tako, in jaz povem, ta knjiga je bila zame odločilna, Lidija Asta, a ne, tako. In po vsem letu poslušanja o tej brezpogojni ljubezni, odpuščanju, nesovražnem in to, se je iz njih ulilo zlo, dobesedno, tako grde besede, tako, ne vem, kako naj sploh opišem, njihova mnenja o tej avtorici. Jaz se začnem razmišljati, kje pa je zdaj tle brezpogojna ljubezen, a ne? Kje pa je zdaj ta odnos, to so vendar ljudje, ki enako razmišljajo, če sem v tej skupini za to, a ne. Razpoke so se začele kazati. Ja, ti ljudje niso živeli tega, kar so govorili, no, a ne, in takrat je bilo meni jasno, da to pa ni to. No, še nekaj časa je trajalo, da sem se izvila iz tega, ampak sem se in sem vesela, da sem se. Ja, hvala vam, za vse, v bistvu, kar ste danes meni podelila, ne, pa ljudem. Zelo mi je bilo vredno, sem poslušal in svoje stvari procesiral, tako da res iz srca hvala. Hvala lepa, hvala za vabilo. Prosim. Nasvidenje.